și rămâneți momentul de principal. Sigur, nu. Fata a dat fata cu se nervit. Când nu se vede pravi, ključna stvar je bila druga četrtina. Pred dobili, mislim, dobili smo 31 točk v drugi četrtini, cel kot počne pa dobili 29 točk. Več kot preveč. Če bi mi samo od štarta šli tako obrambno igrati, kot smo igrali drug polčas, in stalo, da bi tekma vedel, če bi tekma. Ja, je, to se mi vsi zgledamo, pač smo niže ekipa, ampak v drugem polčasu smo sploh čisto igrali. Nismo bili že v prvem polčasu izgubili, v drugem polčasu smo sploh normalno igrali zaradi dobre obrambe. In ker mi dobro igramo obrambo, so tudi njihovi centri, ker bojo bekom pomagati, malo bolj ven povlečejo in imamo mi dosti časa za marsikaj drugega, da se počne narediti. Za prejeti vse te stvari, ampak to je edini način, kjer ga moramo igrati, lahko igramo. In sem tudi pripričan, da ga bomo igrali naprej, samo da se res zdaj, res smo se nekako kompletirali v tem tednu, da res to zadržimo, to ekipo skupi zdaj normalno in da v tem tednu naredimo normalne treninge. Praktično gleda do 35 minut, razen Deliča, novini širino napadočnih do ničenih. Ja, to je čisto normalno, to je vse povezano. Če ti dobiš v eni četrtini, eni tisti točk, seveda pa vsi tudi morala za napad in potem niščaš vse žive variante, ampak je preveč informacije že v glavi. Ampak dobro, to je tudi vse res mogoče teh šoterskih igracov, ne toliko treniranja, zatiranja, škodbi, odstop, treninga. Ne smemo od temu izgovor, iz kako ga ne reši, še smrtar dobro nam bozite, pa igrati rezultat 30-50. Lahko rečem, da se je dotaknila prva kriča, 4-0, ste začeli sezono, 2-0 doma, 2-0 v Ligi UPC, zdaj ima 4 poradi, da bojate en UPC, 3 je v OLB. Pa dobro, jaz bi zdaj temu tako rekel, no. Naša sezona bo sigurno non-stop gor dol. To je enkrat ena. Smo taka ekipa, ki mora igrati, mora delati, pride trenutek, da smo malo zmatrani. Bomo sigurno non-stop igrali gor dol, gor dol. Prvo bomo pa naslednjič, ko bomo prišli gor, ne in upam, da to čiprej, da že to gor čim na čas. Trener Đurović je dodal eno opasko, da se mu zdelo, kot da so igralci Heviosa pocenili FFP. Se tudi sami opazili to? Zelo napačna opaska trenerja Đurovića, čeprav ga spoštujem, te stvari ga pa ne podpiram.